Njegova svakinja mi je zoprna. Kaj pa ti je naredila, oboga ženska? Ne, nič mi ni naredila, samo zoprna mi je. Daj na naš mi je človek kaj hitro obogled. Več je dolgov kot bogatstva. Grof do tri kolin je samo eden na svetu. Mnogi so še bogatejši od mene. Daj, daj, daj. Bom šla, jaz ne, samo mene potrebe ni tako šti poleg. Kaj ne bi šla, prav rada grem. Če pride, počin. Če se on sprehaja svojo svakinjo, se bom tudi jaz družila. Skomer me je volja. Kar izvolja, gospod grof. Kar do... po domače, kot doma. A vina je kaj? Ne, gospod. Pa kruha? Ne, gospod. Ah, ti, da vzemi dobil njegovsko rjačo, da, gospod? Ne, gospod. Pa prihajajo morda zaradi dogovora, kje, kdaj in kako ne se naredi poroka? Pravno nasprotno. Če oseba, ki jo ljubiš, zasluži tvojo ljubezen, potem moraš biti pripravljen, daj tudi potrpeti, zvemo. In na tem svetu moramo biti drug z drugim razumevajoči. Ben ženska pa se sploh zasluži malo več razumevanja. Evgenija, poznava se. Kaj tudi te besede boš vzel za slabo? Poznava se, sem rekel, poznava se. Res je, poznava in poznava. Jaz sem, jaz sem nor. Da, draga, večno te bom imel rad in če ne bo hoče, boš kvalo mor. Kaj pa še čakaš? Da se vrne moj brat. Ne možno, da bi vedno tako živela. Se ljubita ali se ne ljubita? Zaljubljena sta čez glavo, tudi oba sta tako trmasta. Moja sestra hoče, da bi bilo zmeraj vse po njeni. Zasiva je pa skipljiv, nestrpen broček. Gospe, ima je bilo dolgčas v mojo družbi, pa ste me raje pustili samega. Jaz... No pa zdaj jo razumem. Dan. Kdo je to? Mojega prihoda. Gospod tujec je ta hip prispel, pa je že tako dobro obveščen. Dobro, malo bom trpel. Daj mi nož. Da. Prosim te, pri ljubeznih jo čutiš do mene, če ne bom zapri tisti, ki će ne goći od nje obrazite. Kakršen je moj svak? Nemogoče! Fulgencio! Oh, in kdaj bo konec tega njunega norenja? Takoj, ko se gospod Fulgencio poročil. Ja, in zakaj se ne? Čaka, tako sem slišala, da čaka, da pride njegov brat. A ja, no, sej bo prišel vsak čas, pa. In redke rože, zrasle, kjer v daljavah blešči, se lepši se ne bal bok. Stoj takrat! Takrat zdaj! Kaj gledaš? Takrat zdaj! Ti boš mene! Lajdra!